sobesednicama, naj preskočim običajno predstavitev, ker bi bila to v mojem primeru recimo samo predstavitev referenta. In to bi bila seveda lastna hvala cena mala, kot smo. In naj posodim raje na glas svojemu razmišljanju o, kot vidite tu, o Ivanu Cankarju, očeh in Teresu Fulvia Tomice. No, med neslovenskimi avtori, ki jih je Cankarjevo leposlovno mojstrstvo neizbrisno zaznamovalo in tudi domjuško oplodilo, ga najbrž ni večjega oboževalca in navdihnjenca njegove literature od priznanega tržaško-italijanskega pisatelja istrskih korenin Fulvia Tomice. Tomica se je s Cankarjevo literaturo prvič srečal že leta 1946 med gimnazijskim študijem na italijanskem liceju Carlo Conti v Kopru, in sicer po zaslugi takratnega profesorja slovenščine in tržačana Josipa Tavčarja, ki je v razredu, tako pripoveduje Tomica sam, prebral in prevedel eno stran Ivana Cankarja iz črpice Mater je zatajil oziroma greh. Bila je to zame dvojna moralna klofuta, je pozneje priznal Tomica v črpici oziroma v spominskem zapisu Lora di Sloveno, ura slovenščine, tu vidimo izvirnik, izvirno besedilo. Fu un doppio schiaffo morale, od tu se začenja tudi citat, bila je to zame dvojna moralna klofuta, ker mi je posredno svarilo prihajalo v jeziku, za katerega sem hlinil, da ga ne poznam, in ker mi je prihajalo prek avtorja, ki ni bil za nobenega od nas vreden tega naziva, pa je kljub temu sprevračal mojo najskritejšo notranjost. Često navajam ta prizor kot enega izmed temeljnih trenutkov moje mladosti. Tako torej Tomica v črtici v spominskem zapisu Ura slovenščine. Mnogo usodnejši bralski stik z vrhniškim mojstrom je pisatelj preletel po izselitvi v Trst leta 1955, ko je zastavil pero za svoj prvi istrsko prostorjeni roman Materada, ki je nato izšel leta 1960. Med njegovim nastajanjem mu je namreč tržaški znanec baron Raffaello Vedanfield posodil v branje tale Regentov in Suskov italijanski prevod Hlapca Verneja, v katerem je Tomica že prej poznal iz Sabovega dela Skorčatoje racontini, se pravi krajšnice in pripovedke, mnenje, da gre za sicer lep, vendar nič kaj poseben romanček, tako je v Hlapcu Verneju sodil Sava. No, za razliko od Save, pa se je zdela pripoved Tomici in pravca ta mojstrovina, ipse dixit njegove besede. Takratnemu vodstvu stalnega gledališča Furlanije Ljubljanske krajine je zato predlagal dramatizacijo pripovedi Hlapec Verne in njegova pravica, ki pa je bila kaj malo odklonjena zaradi, pripoveduje Tomica sam, nekaterih zadržkov ideološke oziroma verske narave. Vendar je zamisel o ugledališčenju Cankarjeve proze še dalje tlela v njem in se naposled lahko belkovsko izkresnila v požar, ko so se ob osimskem sporazumu leta 1975 dotlej svinčena ideološko-politična bremena ob jadranski železni zavesi le nekoliko pojužila. Tedanji predsednik italijanskega deželnega gledališča Guido Botteri je tako sprejel Tomicov ponovni predlog o dramatizaciji Cankarja, tokrat njegovega romana Martin Kačur. Da bi pot
Cankarjevega učitelja iz Zapolja Laze, kar se da ustrezno predstavil na odrske deske, je vzel Tomica v roke pri reški založbi Edit leta 1954 objavljeni prevod Erija Frankija. Vendar, ker ga ta prevod ni povsem prepričal, si je priskrbel še slovensko izdajo dela in se skozi njo prevodno prebil slovarsko pomočjo. Premiero Tomicove drame L'idealista, se pravi Idealist, italijanske gledališke različice Romana Martin Kačur, so v Tržaškem teatru Rosette odigrali 19. novembra 1976. Tu vidimo posnetek iz premiere, v obeleženje torej Cankarjeve rojstne stoletnice. Naslovno vlogo je režiser Francesco Macedoni zaupal uveljavljenemu igralcu Corrado Paniju, ki je oder delil še 17 sointerpreti. No, ob premieri je šla tudi posebna peta letna številka zvezkov stalnega gledališča Furlaninske krajine, ki je bila s Cankarjevo karikaturo na platnici z naslovom Ivan Cankar, forca del ideale, se pravi Ivan Cankar, moč ideala in prispevki uglednih italijanskih in slovenskih peres, med njimi tudi profesor Mirjočeve, v celoti posvečena Cankarju, njegovemu dramskemu posredniku Tomici in sami uprizoritvi. Predstava je požela odmeven uspeh, vidimo, kako Tomica takrat pozdravlja občinstvo, vzbudila širok kritiški medijski odziv, tako v Italiji kot v Jugoslaviji, in ponesla skupno 18 ponovitvami Cankarjevo ime in delo daleč preko deželnih meja, vse do Ljubljane, do Zagreba, do Beograda ali Dunaja, kjer je leta 1983 celo otvorila potem repertoarno sezono tamkajšnjega Volksteatra. Tomica se je še po 20 letih rad spominjal aplauza v ljubljanski drami, ki je trajal 20 minut, kot določa Zoltanjan. Posebej ponosen pa je bil na svojo vlogo posrednika med občinstvom, ki ne pozna Cankarja, tako je zapisal, in drugim, ki ga upravičeno obožuje. Po predstavi Idealista je Cankar še naprej unikarniško tvoril Tomicevo prozo, motivno pa pridrel najočitneje na plano avgusta 1994 v tisti uvodno omenjeni spominski črtici Lora di Sloveno, ki jo je avtor naslednje leto vključil v esejistični cvetnik Alle spalle di Trieste, se pravi Trstu za hrbtom. Ta utrinek kronološko obnavlja Tomicevo odkrivanje Cankarja, njegovo zagledanost vanj, razumevanje njegovih del, pojasnjuje avtorjevo vodilno estetiko v dramski predelavi Cankarjeve proze in zvečine moralni vpliv slovenskega vzornika na. Tudi po tem memoarskem zapisu pa je Cankar ostal v živem zaledju Tomicele ustvarjalne pozornosti, vse to pisatelj te smrti leta 1999. Vendar vprašajmo se, koliko in kje slovenski mojster filigransko preseva skozi votek Tomicele pripovedi. No, najzgodnejšo motivno usporednico s Cankarjem je v prvem romanu Materada, da vidimo iz leta 1960 oziroma in potegnil že Tomica sam. Ustrajna predanost romaneskih protagonistov, bratov Kozlovič, lastni s trudom obdelovani zemlji, se mu je zdela na moč asomirajoča trdovratni navezanosti Cankarjevega Jerneja na Sitarjevino. Tomica je sicer zanikal Cankarjev neposredni vpliv na Materado, ker je motivna podobnost izvirala iz same dinamike kmečkega življenja in sveta, iz tako v Istri kot na slovenski detalji sorodnih lastninskih razmeri, iz
socialnega prepada med gruntarji in bajtarji, dninarji, med gospodarji in hlapci, vendar od zavestnega vzroka sozvočja le ni mogoče vsem izključiti. Pač pa je istrsko-tržaški avtor izredno priznal, da se je ob Cankarjevem Jerneju studenčno napajal pri sočasnem snovanju pripovedi La Fossa, pravi grob, ki jo je izpisal leta 1958 in nato knjižno objavil leta 1985 v kratkoprozni zbirki, tudi vidimo je Rednuse Kolofa, včeraj pred enim stoletjem. Na 37 straneh tega nile pripovedi o revnem za izkop groba najetem kmetu Andreji, ki zaradi bližajočih se pogrebcev z ubijajočo naglico in nadčloveškim naporom le uspe iztrgati kamniti kraški zemlji luknjo večnega počitka za vaško pokojnico Katino, veje toliko cankarjansko Jernejevega, da ga sam avtor ni mogel spregledati in je zato odkrito priznal, kako tu v govoru in valoviti misli, citiram v prevodu, enako prijetnega dninarja, ki koplje grob najde kamen, očitno odmeva Bortolo Jernej. Do tutomica. Marsikatero cankarjansko potezo izkazujejo tudi književni liki Tomicevega najboljšega dela leta 1977 objavljenega romana Landiorbita, se pravi Boljše življenje, toda najbolj očitno zavezujoče in neposredno je Cankar oplodil Tomicevo misel in pero leta 1976, ko se je po naročilu predsednika italijanskega stalnega gledališča Fulanije Julijske krajine, spravi Guida Materija, lotil že omenjene dramske predelave Martina Kačurja. Delo je Tomica zastavil minimalistično. Drama Lidealista naj bi kar se da verno odsevala romaneskni siže in dialoško podobo izvirnika, brez nekih nadgrajevalnih predelav in posegov, da bi tako na najzvestejši možni način posegala italijanskim gledalcem Cankarjevo poantno sporočilo. Sam demiurški postopek stvarne teatrske obeseditve romaneske snovi je Tomica takole opisal, tu je izvirnik, zdaj bom pa rezimiral še slovensko. Scensko predelavo dela mi je prišepnilo dogajalno sosledje, ki ga je sam avtor dal romanu, pravi Tomica, ko ga je razdelil na tri dele, ki ustrezajo trem različnim destinacijam učitelja Kačurja. Skušal sem jih kar se da povezati med seboj prek retrospekcije celotnega življenjskega loka, ki ga protagonist obnovi in articulo mortis, in prek večje mobilnosti stranskih likov, razmeroma bogatemu izvirnemu dialogu sem dodal nekaj urivkov, ki so sevali iz konteksta pripovedi. Mojemu delu je primanjkovalo močne osebne invencije, a je bilo polno obzirnega namena predočiti občinstvu, ki je sploh ne poznalo Cankarjevo slovensko človeško komedijo. To tu, Fulvio Tomica. Kljub naglašeni zvestobi izvirniku, zja med Cankarjevim Kačurjem in Tomicevim Idealistom neplitka upovedna zel. Obe besedili sicer res izkazujeta enako tridelno dogajalno zasnovo in ambientacijo, ki kronološko popisuje Kačurjev moralni propad na poklicni poti iz kotline in zapolja mimo Blatnega dola do Lazov. Toda zaradi nujno svežete gledališke oblike se dobra 40-tirica Cankarjevih romaneskih likov skrči na skupno 38 Tomicevih glavnih in stranskih dramskih oseb. Množični prizori razvodenijo v fenotipsko glasniško posamezništvo.
Nekatere ne ravno obrobne figure romana pa v drami docela izginejo ali so zgolj bežno omenjene. Med njimi še najbolj bode v oči sežetje treh Kačurjevih otrok, se pravi Toneta, Franske in Lojzeta, v eno samo v drugem dejanju nastopajoče in neimenovano dete. Ves sklepni romanistni prizor smrti bolehnega triletnega ljubljenčka Lojzeta, ki pahne očeta Martina v romanu še globlje v brezno eksistencialnega obupa, je tako izpuščen, s čimer odpade dodatna, nezanemarljiva bi dejala motivacija za protagonistovo usodno zapitje in grenko smrt. Vidne odstope od prostorsko dovoljanega sosledja romana beleži tudi dramski siže Tomicevega idealista, medtem ko je izvirniku zrestejša besedna podoba priredbe. Dialogi so namreč skoraj dobesedno posneti po italijanskem prevodu Erija Francija, pisatelj mi je mestoma pridal samo kako značajno stopajočih podkrepljujočo repliko, redkeje pa kak čisto svoj motivacijsko ozadje dramske akcije pojasnjujoči uribek. Nadrobna primerjava obeh leposlovnih del potrjuje to Tomicevo načelno zvestovo Cankarju, ki izpade kljub mestoma premaknjenemu problemskemu težišču ali rahlo spremenjeni značajski obarvanosti posameznih likov, tudi v italijanski dramski preobleki narodno angažirani idealist, do konca upajoče razpet med hrepenenjem in stvarnostjo, kulturo in politiko, lučjo in blatom, jazom in svetom. Po ugledališčenju Kačurje je Tomica Novič priklical Cankarja pod svoje pero v spominskem zapisu Lora di Sloveno iz leta 1994. Čeprav v njem časovno zaporedno obnavlja svoja bravska in umetniška srečanja z vrhniškim mojstrom, izveni skupnih 7 strani te autobiografske skice tudi v kroniko avtorjevega odkrivanja književnosti duha in celotne stvarnosti Slovencev skozi duhovno prizmo Cankarjevega leposlovja. Da je ohranjena to Tomica do zadnjega Cankarja v živi zavesti, spričuje marsikatera stran potem celo njegovega postumno objavljenega pisanja, od značilno recimo cankarjanskega moralnega prologa k delu Insomnio Dalmata, se pravi Dalmatinske sanje, to je roman, ki je šel leta 2001, se pravi dve leti po Tomicevi smrti, do neredkih odlomkov potem romana La Visitatrice obiskovalca iz leta 2000. Ivan Cankar je torej vtisnil Fulvio Tomici globok, dolgotrajen in mnogobarven pečat. Prevzel ga je bodi si nazorsko, idejno, politično, bodi si etično, psihološko, bodi si tematsko, motivno, slogovno. Vanj je sedel najprej s svojim angažiranim zauzemanjem za bednike sklanca, za socialno pravico, enakost, demokracijo, za odpravo izkoriščanja delavcev in kmetov, za boljše življenje dostojevskega ponižanih in razžaljenih. Zapisal se mu je v dušo njegov krik po kulturni emancipaciji posameznika, ljudstva in naroda iz spon nehumanega dobičkarskega kapitalizma. Pod kožo mu je zlezel njegov razsvetljeni socializem, za katerega se je zmislil na svoje stoletja tlačene iz strane tudi sam prevratno opredelil. Najprej se je zanj opredelil sredi protislovne povojne Jugoslavije, ki je gradila njemu ideološko sicer sozvočen socializem s človeškim obrazom, vendar silila v isti sapi njegove italijanske rojake v begunstvo čez mejo. Nato pa sredi nič manj protislovne republikanske Italije,
ki je na papirju sicer oznanjala demokracijo in državljansko enakopravnost, v resnici pa asimilacijsko še naprej zatirala avtohtone manjšine, dopuščala fašistični revanšizem, volilno izkoriščala ezulsko zagrenjenost in zlasti v njegovem azilnem trstu rasistično zoprvala krajevnemu slovenstvu. Da Cankar ni v mreži konice le nazorsko in politično, marveč tudi etično in moralno. Plodno mu je ustabril zlasti misel o etični funkciji leposlovja, o čustveni katarzi posameznika od branju, o moralnem dvigu in izboljšanju človeka s pomočjo brehtovskega orožja literature. V to mico pa je slovenski mojster kapnil tudi marsikatero ožje literarno, osnovno, tematsko in motivno spodbudo. Krčevita kmečka navezanost na zemljo, spravi žilava, rodna topofilija, pa sinovska ljubezen do matere, pa sram ob lastnem, preprostem, družinskem ali socialnem izvoru, moralni greh njegovega zatajevanja, posledična krivda in kesanje, pa še obmejniška izrinjenost, majhniška nemoč, nasilnost zgodovine, odrešitvenost kulture, brezkompromisna kritičnost do oblasti, do družbe, države, cerkve, angažirano rodoljubje in narodnjaštvo, vsa ta in še mnoga druga snovna tematska ali motivna zrna iz Cankarjeve njive, so krijoče osemenila tudi Tomicove leposlovne brazde. In nenazadnje, tu in tam, je v italijanskem piscu, v njegovem mestoma zgroščenem, odsekanem stavku krajinskega opisa ali notranjega monologa, opaziti res da redkeje celo Cankarjevo slogovno, ritmično žarčenje, njegovo slovesno, biblijsko iterativnost, njegovo jezikovno izbranost in izbrušenost. Če tudi še tako zmozljivi, objektivno majavi in znanstveno neizmerljivi, pa udejanjajo prav opisani v tem prispevku analitično prerešetani duhovni, nazorski, idejni, problemski, tematski, motivni, slogovni pač obleski slovenskega mojstra v očeh in peresu Fulvia Tomice, resnično bistvo jedrne univerzalije Cankarjeve umetnosti. Tiste, ki iz nje še danes sevajo v svet, onkraj pregrad časa, prostora, jezika. Hvala. No, jaz sem disciplinirano končal pred časom, ampak vsebinsko nit recepcije Cankarja pri našem najbližjem zahodnem romanskem sosedu bo zdaj zakrepla dalje še kolegica Marija Kirjevec-Paternu, in sicer z referatom Italijansko branje Ivana Cankarja. Profesorice Kirjevec tu vidimo najbrž ni treba posebej predstavljati, ker je s svojimi številimi, tudi v italijanščini napisanimi slovenističnimi deli in svojim dolgoletnim univerzitetnim poučevanjem na filozofski fakulteti in na šoli modernih jezikov za tolmačenje prevajalcev univerze v Trstu ostebrila krajevno italo-slovenistiko ali sloveno-italijanistiko. Pa vendar najrazmernega bogatega literarno-zgodovinskega opusa naglasim vsaj najnovejše knjižne izdaje, kot so denimo tržaški književni razgledi, knjiga iz leta 2011 in questa Trieste, Pahor, Rebula, Košuta e altri saggi sulla letteratura slovena iz leta 2015, pa še številne zbornike, cvetnike, kot je na primer temeljna tržaška knjiga iz leta 2001, potem tudi svojo italijansko različico
l'altra anima di Trieste, qui è Schla, l'interlocutore Josi. Professor Maria Pirjevec, per noi è il tempo di umetnico posredo a Zancaria italiano sosedo, sai è l'età del maestro Tricum po' 80 di Avila, pri Pordenonski založbi in studio tesi, prevod romana Hiša Marije Pomočnice s naslovom La casa di Maria Ausiliatrice. Prisluhnimo torej njeni širši analizi italijanskega branja Ivana Cankarja. Lepa hvala za to predstavitev in vsem lep pozdrav. Se sliši sam? Nekaj bom. Tehnično sem nekoliko nerodna, imate vprosti. Govorila bom o italijanskem branju Ivana Cankarja. Tematika se nekoliko pokriva, ampak malenkostno, zato se upravičujem. Duh, nisva vedela duca drugega, nisva vedela, da bova izbrala približno isto tematiko, ampak jaz sem ustavila problem nekoliko širše. Pisatelj Ivan Cankar je bil sugestijo svoje umetniške besede in izvirnostjo, pogosto tudi provokativnostjo svoje misli, kot nihče pred njim zmožen prerasti meje slovenskega duhovnega in kulturnega prostora in se uveljaviti v svetu. Že v prvih desetletjih 20. stoletja mu je uspelo zbuditi dokajšno pozornost tujih, predvsem nemških, angleških, pa tudi italijanskih prevajalcev in kritikov, kot seveda čeških, slovaških, srbskih in hrvaških. Gledano z današnjega zornega kota lahko rečemo, da je eden najbolj reprezentativnih predstavnikov slovenske literature na tujem. Noben slovenski pisatelj, najbrž, ni dosegel tolikšne evropske kanonizacije kot prav avtor Hlapca Jerneja in Martina Pačurja. V današnjem času je na to pot zelo izrazito stopil, kot vsi vemo, tržaški pisatelj Boris Pahor. Vrednost neke literature preverjamo med drugim tudi potem, kolikšen je njen prodor čez domače meje v tuji svet. Ivan Cankar na tem področju, kot rečeno, med Slovenci ni imel tekmecev. Ob tem ne smemo pozabiti, da je njegovo literarno delo nastalo v času, ko je evropska kulturna javnost kazala bolj malo zanimanja za mlado slovensko književnost. Prostor, kjer so naši literati ustvarjali, je bil na koncu velike vojne omejen na obrobno provinco Avstro-Ogrske monarhije. Hkrati pa so pisali v jeziku še ne dvomilijonskega naroda, kar je predstavljalo za tujce skoraj nepremostljivo oviro pri spoznavanju njihovih literarnih del. Še v času novih političnih razmer po prvi svetovni vojni, ko je bila po rapalski pogodbi leta 1920. Italiji dodeljena skoraj tretjina slovenskega ozemlja, je postalo preučevanje kulture in literature Slovencev nekoliko bolj v Italiji, nekoliko bolj temeljito in razvejeno. Prav tedaj so se namreč v primorskem prostoru, imenovanem Venecija Giulia, Julijska Venecija, začele pojavljati publikacije o dolgo prezrtih Slovencih in Hrvatih, ki jih je bilo treba spoznati in spostaviti z njimi stik, seveda tudi zato, da bi jih lažje asimilirali. Zanimivo je, da je znotraj italijanske slavistike v prvih povojnih letih najbolj razmahnila prevajalska dejavnost. Med slovenskimi pisci je bil deležen večje pozornosti prav pisatelj Ivan Cankar. Tako so
dramatizirani odonki, zankrojevega hlapca Jerneja in njegove pravice, išli v prevodu politika in publicista Rudolfa Voluha, Šveta seveda, v anarhističnem milanskem tedniku Il grido della folla, krik množice. Že leta 1911, to se pravi 4 leta po objavi izvirnika. Skoraj poldrugo desetletje kasneje pa je Hlapca Jerneja pod naslovom Je servo gotolo il suo diritto v izjemno kritičnem obdobju italijanskega političnega življenja prevedel vidni tržaški politik in publicist Ivan Redent v sodelovanju z Giovannijem Suskom. Tudi Redent je bil jasno, kot vsi vemo, Slovenec. Njuno delo je išlo pri založbi Parnasu v Trstu leta 1925. V omenjeni nakladi celo dvakrat. Kar je bilo bržkone povezano z odločnim političnim bojem primorskih antifašistov, ki ga lahko razumemo kot reakcijo na vse večjo napadalnost težaških političnih veljakov in njihovega nacionalistično obarvenega, obmejnega fašizma, fašizmu di frontiera, kot so te nekaj. Ne gre spregledati, da je na Goriškem istega leta pesnik in filolog Giovanni Lorenzoni, porod Fulan, prevedel v italijanščino prav to Cankarjevo povest. To pa ga očitno ni oviralo, da ne bi kljub zavzetosti za popularizacijo slovenskega pisatelja v tisku ostro napadel goriškega nadškofa Sedeja in publiciral vrsto žočnih člankov proti Slovencem. Na tem mestu velja omeniti, da je Cankarjev Hlapec Jernej v Regensuskovem prevodu naredil močan vtis na vidnega tržaškega intelektualca in literata Roberta Bazlena. Ta uspešni založniški svetovalec je prijateljeval z nekaterimi pomembnimi italijanskimi pisci, tako na primer s pesnikom Eugenijem Montalejem. Prav njemu je v pismu takoj označil Cankarjevega Hlapca Jerneja, tako je pravil. Založba Parnaso, piše Bazlen v Trstu, je izdala prevod novele nekega Slovenca, Ivan Cankar, in servo gotolo, in suo diritto, Ivan Cankar, Hlapec Jerneja in njegova pravica. Kar zadeva čistost epske linije, piše, je to, ena najpopolnejših stvari, kar jih poznam. Rad bi bral tvojo kritiko v ugledni reviji, tako piše tole Bazlen Montale. Kasnejši Nobelov nagrajenec Montale je ustrezal njegovi želji in objavil novembra 1925. V avtorinskem 14-dnevniku Il Baletti, ki ga je urejal Petro Giobetti, eden najvidnejših italijanskih protifašističnih intelektualcev, recenzijo Cankarjeve povesti z naslovom Un servo padrone, v slovenščini Hlapec gospodara. V njej je poudaril, da si Cankarjevo besedilo tudi v Italiji zasluži vse priznanje, tako pravi Montale, zaradi čistega epskega toka, ki zaznamuje to kratko pripoved, pri čemer se izogiba tako dobesedno, pa s tem umetelnega pristopa, kot tudi preproste tezne literature. Ivan Cankar, piše dalje Montale, se nam razkriva torej bolj umetnik kot mislec in propagandist. Svoj sestavek je sklenil z ugotovitvijo, da se mu zdi težko priklicati v spomin pripovedi, ki bi se bolj uspešno od te izvile iz primeža, iz ustaljenih definicij in schem. No, citat
Zaključen, takole, to so Montanjeve besede. Večjo popularizacijo pa je Cankar dosegel najprej v Trstu in nato tudi v Italiji šele v 70-ih letih prejšnjega stoletja, ko ga je leta 1976, o tem smo že slišali, osrednje tržaško gledališče Rossetti uvrstilo v svoj repertoar, v prizoritev dramske priredbe Cankarjevega romana Martinka Čorba. To pomembno odločitev je treba pripisati predvsem novim političnim razmeram, ki so se oblikovali v času, ko je v italijanski notranji politiki prišlo do opasnih premikov. Tudi v odnosu do Slovencev. Tedaj vodilni stranki, krščansko-demokratska in socialistična, sta namreč že sredi 60-ih let prejšnjega stoletja sklenili koalicijo, ki je imela vidne posledice tudi v Trstu. Predstavniki nove politične zveze so se zavzemali za strpnejši dialog s slovensko skupnostjo in bili hkrati pobudniki nekaterih dogodkov, ki naj bi italijanskim meščanom predstavili dotedaj močno zapostavljeno slovensko kulturo. Dramatizacijo Cankarjevega dela so zaupali, kot smo slišali, istrsko-tržaškemu pisatelju Fulviju Tomici, upanju, da se bodo tako izognili odklonilnemu odzivu italijanskega občinstva, ki je bilo že tradicionalno dokaj mlačno, če ne sovražno razpoloženo, do slovenskih someščanov in seveda njihove kulture. Skratka, ki je sploh niso poznali in ne priznavali. Skratka, šlo je za ambiciozen podvig, ki je po tolikem ignoriranju Slovencev končno angažiral vrsto predstavnikov italijanskega kulturnega življenja, med njimi predsednika gledališča, ko smo slišali že, Guida Buterlja. V gledališčem listu Ivan Cankar, La forza dell'ideale, moč ideala, ki je bil objavljen ob tej uprizoritvi, je Buterlji obzirno opozoril na brezbrižnost do kulture jugoslovanskih narodov, ne govori o slovenskem narodu, še posebej pa brezbrižnost do Slovencev v tistih tržaških krogih, pravi Buterlji, ki se še niso otresli nacionalističnih strasti in predsodkov. To je bila večina. Po tržaški predstavi so se vrstila večinoma uspešne gostovanje v številnih italijanskih in slovenskih mestih, med njimi v prestižnem milanskem gledališču Piccolo Teatro. Pomembno se zdi opozoriti, da so o Cankarjevi predstavi poročali poleg slovenskih tudi številni italijanski časopisi in revije. Tako se je, na primer, 17. avgusta 1976. oglasil tržaški pisatelj Claudio Magris. V osrednjem italijanskem dnevniku Corriere della Sera. Tu je Cankarja Magris pač predstavil kot velikega pisatelja malega naroda brez zgodovine, naroda, pravi, ki je znal tudi v najtemnejših obdobjih svojega obstoja odločno braniti svojo eksistenco. No, sedaj pa dobesedno citiram Magrisove besede. Z Odisejado starega Jerneja na Dunaj, piše, se je slovenska književnost rešila habsburškega duhovnega podložništva in položaja avstrijske province brez lastne zgodovine. Čeprav je na drugi strani, pravi dalje Magris, tudi Cankarjeva proza s svojo izrazito melanholijo, sad habsburške civilizacije in njenega konca. Konec citata. Če je avtor Domare in romana Mikrokosmi, ki je prevedel tukaj prisotni,
Lasja. Lasja. Zgubljam imena, nažalost. V omenjenem članku z navdušenjem spregovoril o Cankarju, je večji del tržaške italijanske publike sprejel dramatizacijo Martina Kačurja lačno, večkrat tudi z nepodobanjem. Saj je bil dogodek sam skladno za prirodno nestrpnostjo do vsega, kar je zadevalo slovensko manjšino, prej v spotiko, kot v duhovni užitek. Že vzpostavljeno sodelovanje med italijanskim in slovenskim gledališčem v Trstu je za dalj časa povsem zamrlo. S tem pa ponovno razkrilo prepak, globok prepak med obema tržaškima avtohtonima skupnostva in njuno kulturo. Vsekakor je pozornost, ki so jo italijanski mediji posvetili Cankarju, tu je treba razlikovati med Trstom in med Italijo. To je pozornost, ki so jo italijanski mediji posvetili Cankarju, tudi budila iskrana Arnalda Bressana, živečega v Milanu, kamor je po drugi svetovni vojni emigriral iz rodne Istre, da se je v drugi polovici 70-ih let lotil prebavljanja Klaca Jernea. 1977 je šel in šla povest iz Serbo, Jernej e iz svoj diruto. Torej ni več Bartolo, ni več Bortolo, ampak je hvala Bogu Jernej. V reviji Sodobnost je Bressan leta 1978 med drugim razkril, da mu je Cankarjevo delo ostalo spominu šest gimnazijskih let, ki jih je preživel v kotu. O ponovnem branju v zrelih letih pa je spoznal nekdo njegovo aktualnost, saj je ugotovil, da je slovensko besedilo mogoče povezati z nekaterimi skrajnimi pojavi tedanjega političnega življenja v Italiji. Svojo izbiro je sam utemeljil takole, citiram, metafora upora je imela v sebi kljub njegovemu porazu veličastne poteze ljudskega vladarstva. Bila je goreča bakla proti zatiranju in pobuda k uporu. Bila je pesniški prevod manifesta. Pri tem ne gre pozabiti, da je bil to čas, ko je v Italiji prevladovalo skrajno zaostreno politično obdobje tako imenovanih svinčenih 70-ih let. Čas globokih družbenih preobratov in oboroženega boja, ki sta ga izvajala črni in rdeči terorizem. Skratka, to so bili poglavitni zunani nagibi, ki so Bressana pripeljali do tega, da je prevedel Klapca Jerneja in dosegel, da ga je izdala pomembna založniška hiša, posite, Feltrinelli. V zbirki Univerzale ekonomika z visoko naklado 10.000 izvodov. Za naše pojme je to visoko število. Zgodilo se je prvič, da so številni italijanski dnevniki, tedniki in revije s članki nekaterih uglednih kritikov zabeležili izid tega dela. Zaradi dobrega odziva bralstva in kritike je Bressanov prevod naslednjega leta išel ponovno pri založbi Feltrinelli, Lešer, za srednješolske potrebe. V visoki nakladi še više in sicer 30.000 izvodov. Vzroki za tak uspeh so povsem povedane na dlani. Najdemo jih lahko v aktualnosti dela samega, v filološko in estetsko kvalitetnem prevodu, v ugledni založniški hiši, pa tudi v prevajalčevih stikih z vidnimi italijanskimi intelektualci, ki so Cankarjevo delo predstavili med drugim tudi v televizijski oddaji, kar je zelo pomembno v Italiji, Tutto Libri in v oddaji Spazio 3 Rai. Na pragu 80-ih let, ko so se politične razmere v Trstu med obema skupnostma opazno zaostrile, v
predvsem zaradi osimskega sporazuma o dokončni meji med Italijo in Jugoslavijo, to je leta 1975, je Cankar doživel na Apeninskem polotoku ponovno viden uspeh. Založniška hiša Mondadori je namreč 1981. leta izdala prav prevodu Arnalda Bressana v prestižni zbirki Oscar Mondadori z visoko naklado Cankarjev roman Martin Kačur s podnaslovom Biografija di un idealista. Biografija idealista. V spremni besedi je Bressan poudaril, da ima ta roman nezamenljivo mesto v evropski prozi 20. stoletja, saj je Cankar, citiram, eden redkih, pomembnejših evropskih pisateljev, ki so angažirani tudi politično v revolucionarnem smislu. Konec citata. Da je slovenski pisatelj tudi v zavesti Italijanov živel še naprej, kljub temu, da ga od leta 1983 niso več prevajali. Dokazuje med drugim priloga tednika Europeo iz leta 1986, v kateri so Cankarja uvrstili med 100 vidnih predstavnikov svetovnega romana prve polovice 20. stoletja. Zanimivo je tudi, da je več kot 10 let kasneje sicilijanski literarni kritik Enzo Di Mauro vključil v antologijo Il giudice e il suo scriba, sodnik in njegov pisar, v kateri je zbral vrsto svetovno znanih pisateljev, ki so v svojih delih obravnavali probleme povezane s pravom, s pravico, sodstvom in zakone, ob Voltaire, Balzacu, Manzoniju, Kafki, Calvinu in še kom, tudi Ivana Cankarja. Z dvema odlomkoma iz Hrabca Jerneja. Urednik je tej, kot pravi, na vse lepi povesti, posvetil vidno pozornost tudi v uvodnem eseju, ki ga je naslovil La ferita di Jernej. In sicer Jernejeva rana. No, samo še sklep. Ob sklepu lahko rečemo, da je Ivan Cankar, glede na slovensko zgodovinsko izkušnjo, razmeroma močno prodrl v italijansko literarno in kulturno javnost. Pomudila sem se seveda predvsem na temeljni in globinski črti Cankarjevega prodora, v zahteven italijanski literarni prostor. Ta vodilna črta je razločno potekala ob Hlapcu Jerneju in Martinu Kačurju. Če se vprašamo zakaj, prav tu je bilo tudi tujemu bralcu zmeraj znova mogoče zajeti in doživeti, pa tudi aktualizirati etos človeške upornosti in trpljenja v boju za preživetje in pokončni obstanek. Hvala lepa. Hvala, profesor Marin Pirec, za mnogo v našem v nadaljem sekcijskem razpravljanju o jubilejnem Cankarju bomo zdaj pristupili profesor dr. Jožnici Čeh s tega, redni profesorici slovenske književnosti na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru in pravi Cankarji slovki, saj je leta 2000 doktorirala na Filozofski fakulteti v Ljubljani z delom Metaforika v Cankarjevi kratki pripovedni prozi, ki je leto zatem išlo tudi v knjižni obliki. Še pred in zatem pa je ostal vrhniški mojster v srčiki njene analitične pozornosti, saj mu je posvetila vrsto razprav in člankov. Naj omenim le nekaj izbranih naslovov, recimo Cankarjevi stiki s Hrvaško moderno ali pa Metaforika o Cankarjevih romanih,
Cankarje in Altenberg, dove pogledi na črtico Dunajska predmestna deklica Primanu Cankarju in Arturju Šmiclerju, Cankarjevo pripovedništvo v vzorju ekokritike in tako naprej. Doktor Jožica Čeh Stegar je ob tem tudi urednica mnogih cvetnikov in avtorica več znanstvenih monografij, med katerimi naj zgolj za pokušino seveda omenim delo Ekokritika in literarne upodobitve narave, ki je leta 2015 šlo pri Mariborski založbi Litera, obravnavajoč ob mnogo čem in mnogo bom tudi Cankarjevo leposlovno reprezentacijo človekovega odnosa do narave in do okolja. No, zdaj bo ta tematski nastavek poglobila in sicer v referatu z naslovom, kot vidimo, ekološki prostori v Cankarjevi kratki prozi. Prosim. Kultivirane narave v izbranih besedilih Cankarjevega pripovedništva z vidika ekokritike. Ekološki pojavi in z njimi povezane težave globalnih razsežnosti so že nekaj desetletij v središču vsakdanjega pa tudi znanstvenega zanimanja. Na ozadju modernih ekoloških gibanj se je kot posebna literarno vedna usmeritev pojavila ekokritika. Nastala je v 90-ih letih prejšnjega stoletja v angloameriškem prostoru in se nato širila po Evropi in v azijske države. Danes uveljavljena čez in nedisciplinarna literarno vedna in tudi kulturološka usmeritev se, kakor pove prvi del njenega imena, opira na ekologijo v biološkem smislu in tudi kot navedo o okolju. Cheryl Blotfelty je leta 1996 zapisala prvo definicijo ekokritike, ki pravi, da je ekokritika disciplina, ki raziskuje povezave med književnostjo in fizičnim okoljem. To je reprezentacija narave oziroma okolja v literaturi z vidika kritike na antropocentrizmu temelječih prevladnih odnosov, kot so človek žival, človek rastlina oziroma kultura narava. Ob svojem nastanku se je ekokritika posvečala predvsem upodobitvam nedotaknjene, neokrnjene narave, še posebej romantični literaturi, prostorom narave v romantični literaturi in nekaterim žanrom, ki kažejo na zelo harmonično podobo prostorov, to je recimo v pastorali, v pokoliki, v idili. V novejših raziskavah je do teh žanrov in do takih harmoničnih prostorov ekokritika postala tudi že kritična. Se jih razlaga kot posebne konstrukte. Ameriška ekokritika pa je bila sprva omejena zgolj na izključno na žanr nature writing. V zadnjih desetletjih doživlja ekokritika intenzivno dinamiko na področju teoretskih modelov, širi svoja tematska področja, opazno se upira na kulturne študije in tudi na postkolonialne študije. Največ očitkov leti na ekokritiko, da ni zgradila enotnega metodološkega in teoretskega aparata, njeni zagovorniki na ta očitek odgovarjajo, da je metodološka različnost ekokritike povezana z njenim zagovarjanjem načela raznovrstnosti, ne le v naravi, ampak tudi v teoriji. Po drugi strani, Štefan Hofer, na primer, poskuša ekokritiko umestiti v okvir sistemske teorije Nika Salumana. Na drsnici vidimo nekaj novejših monografij o ekokritiki zlasti v nemškem, tudi v angleškem prostoru. Tukaj bi rada opozorila
da ekokritika vse bolj prodira tudi v šolske programe in nastajajo tudi že ekokritiški didaktični priročniki. Kulturološka usmeritev ekokritike se izraža v raziskovalni pozornosti, ki jo je leta namenja reprezentacijam urbanih prostorov v literaturi, tudi v filmu, računalniških igricah in drugih medijih. Pri čemer vključuje spoznanja drugih ved, krajinske arhitekture, ekološke estetike, Hartmana Böhmeja, teorije atmosfere, hortikulture in drugih. Tako imenovano urbano ekokritiko zanimajo tiste reprezentacije mestnih prostorov, v katerih se stikata in prežemata kultura in narava in s tem presegata že samo po sebi hierarhični dualizem. V mislih imamo mestne parke, vrtove, drevorede, cvetlične in rastlinske zasaditve ob robovih cest, rastlinjake, vodne poti, ozelenele strehe in drugo. Pri raziskovanju literarnih prostorov vključuje ekokritika v svoj teoretski in metodološki aparat različne prostorske koncepte. Naslanja se na Foucaultov pojem drugih prostorov oziroma heterotopije, na kulturološke koncepte drugega, na Bakhtinovo pojmovanje kronotopov, na teorije kulturnega spomina in podobno. Benjamin Bühler na primer piše o ekoloških prostorih spomina, pri čemer gre za prostore čeznacionalnih in zgodovinskih presežnosti. Tak ekološki prostor je na primer Černobil, ubeseden v romanu Černobilska molitev Nobelove nagrajenke Svetlane Aleksijevič. K ekološkim prostorom spomina se seveda uvrščajo tudi regionalni in nacionalni prostori s področji potresov, povodenj in drugih ekoloških nesreč. Foucault je heterotopije definiral kot dejansko realizirane utopije, v katerih so realni položaji, ki jih je mogoče najti znotraj kulture, hkrati reprezentirani, spodbijani in sprevrnjeni. To so na primer knjižnice, muzeji, zapori, pokopališča, domovi za ostarele, psihiatrične bolnišnice in podobno. Kot univerzalno heterotopijo je Foucault razglasil tudi vrt, pri čemer je mišljen seveda perzijski vrt, razdeljen na štiri geometrijsko enake dele z različnim zasaditvami rastlin in fontano v sredini, ki pomeni seveda središče vrta, središče totalitete. Vrt predstavlja totaliteto sveta in pa seveda tudi idilični prostor. Vrt je tudi ekološka heterotopija, ki reprezentira idilični drugi prostor in se lahko bere kot nasprotje prometno tehnološko urejenemu mestu. Človeške izkušnje z naravo in v njej so prepredene z različnimi narativnimi strategijami in kulturnimi schemami. Kultivirani naravni prostori že sami po sebi opozarjajo na prepletenost narave in kulture. V nadaljevanju poskušamo odgovoriti na vprašanje, ali je Cankar lahko ekološki pisatelj. Ekokritika daje naravi preglas, avtonomni glas, razumejo v mimetičnem smislu. Cankar pa je, podobno kot drugi simbolisti, uporabljal naravo pogosto v drugotni funkciji. Ni dajal avtonomne funkcije in pisal seveda mimo mimetičnih podob. Pisatelj se je do pojava v naravi obnašal subjektivistično, kar je nenazadnje zapisal že leta 1899 v epilogu Vinjeti. Navajam: "Zunaj je zima in noč, ali v moji sobi plava mlahki pomladni von." Konec citata. Pojavi v naravi Cankarju veliko krat služijo kot prispodobe in metafore za duševnost. Ko vami projicira subjektivno čutno razdraženost, govorimo ne le o antropomorfizaciji, temveč tudi o senzualizaciji narave. Cankarjevi opisi pokrajine, zlasti njene atmosfere, so največkrat v funkciji impresionističnega razpoloženja.
pojavi v naravi, so često obesedeni tudi kot simbolični paralelizem, kakor ga najdemo pri belgijskem simbolistu Morisu Materniku, čiga eseje je Cankar pojbiral že ob svojem prvem prihodu na Dunaj 1896. leta. Svet po Materniku uravnavajo skrivnostne, usodne, negativne sile. Oglašajo se tudi prek pojavov v naravi, nebo se naenkrat zatemni, oblaki prekrijejo sonce, svetloba izgine, naenkrat se piha veter in podobno. Tak primer simboličnega paralelizma najdemo že v zgodnji Cankarjevi črtici, naprimer na večer iz leta 1899. Tukaj tudi sonce naenkrat zaide, pojavijo se veliki klanci, na nebo se pojavi jata vran, sliši se lovski rok, vse to so znanilci anime nesreče. Če tudi so omenjeni narativni in slogovni postopki oblikovanja narave, pri Cankarju najznačilnejši, pa vendarle niso edini. Kako je Cankar reflektiral odnos med naravo in kulturo? Razmerje med naravo in kulturo je nazorno soočil v avtobiografski črtici iz cikla Moje življenje, kjer je naravo imenoval navajan zibel življenja in spoznanja. Konec navajanja. V tej črtici pripoveduje o otroških dogodivščinah, ki jih je počenjal z vrstniki pod vrhniškim mostom na plitvinah Ljubljanice. Cankar o tem, kako so lovili kapeljne in raziskovali odvržene predmete v reki, pripoveduje iz spominske časovne razdalje, vendar brez ekološke občutljivosti in z vidika trdega antropocentrizma. Ne do brutalnega ubijanja rib, niti do številnih predmetov, ki so jih vrhničani odvrgli v reko, se nikjer ne opredeli. Otroška doživetja v naravi, 11 šola pod mostom, pa je vendarle v primerjavi z institucionalno šolo razglasil za najdragocenejši prostor pridobivanja življenjskih izkušenj. Šola in narava je ponovno soočil v avtobiografski črtici Realka, ki je šla leta 1914. Tukaj je razmišljal o negativnih posledicah zastarelih šolskih metod in nemščine kot učnega jezika v ljubljanski Realki, ki je, kot piše, zavirala razvoj slovenske terminologije in znanosti. Zaradi nemščine, pravi, je v njem ugasnila tudi ljubezen do narave, ki jo je prenesel iz vrhniške šole. Čeprav je imel na Realki za profesorja največjega, zelo izvrstnega botanika Wilhelma Hossa, se od njega ni mogel ničesar naučiti, se je ta govoril v njemu nerazumljivem saškem narečju. Med drugim razlaga, da se je nemška poimenovanja rastlin učil na pamet, slovenskih pa ni poznal. Na Trstnici vidimo, kako tukaj avtorski pripovedovalec stroži, kako mu manjka besedni zaklad z področja naravoslovja. Kako je z opisi parkov pri Cankarju, o tem sta precej pisala Štefan Simonek in pa Tone Smolej, vendar o mestnih parkih. Podlaga za Cankarjeve opise parkov, mestnih parkov na Dunaju, sta bila premestni park, Velstadt park in pa ljudski park, Volkspark, največkrat. Vendar pa Cankarjeve osebe, ki prihajajo iz predmestja, najpogosteje iz proletarskega Otakarinka, nekako ne spadajo v mestni park, ta, tudi če fizično prestopijo ta prostor, vedo, da ne sodijo tja, se nosijo pri sebi podobo, eksistenčno osodo pred mestja in doživljajo mestni park v glavnem torej kot sanje, kot neke blodnje, kot podobe raja, čiste lepote, kamor torej same ne sodijo. Cankar je veliki iz proletarskega predmestja, so v notranjosti mesta tudi ne počutijo dobro. Zgovorni primer nenagodnega počutja v mestnem središču in v parku je opisan v noveli Pred ciljem.
Literarni lik Karel Jereb je človek predmestja. Tam daleč zunaj mesta ima pod najemniško sobo in samo tam se počuti varno. Ko hodi po svetlih in širokih mestnih ulicah in parkih, se po eni strani sramuje svoje pojavnosti, čuti se majhnega, zanemarjenega in smešnega, po drugi strani pa mestni park prebudi v njem erotične fantazije. Ta park se mu spreminja v artefakt secesijske umetnosti. Pred njim se naenkrat vijejo reke, iz zelenih valov se prikazujejo prefinjene linije vodnih nimf in kažejo na medmedialne relacije s Klimtovimi secesijskimi podobami ženskih teles. Zgoraj v desnem kotu je Klimtova slika teh nimf. Kako je s predmestnimi parki pri Cankarju? Cankar je tudi tematiziral in opisoval tudi parke v predmestju, zlasti v Otakniku. Takšne parke, torej podlaga za to, je bilo pač njegovo opazovanje teh parkov in tudi sprehajanje po teh parkih. Videl jih je lahko, torej v Otakniku, kjer je živel od novembra 1899 do septembra 1909. Zaradi slabih življenjskih razmer je prišel Otakringu že leta 1901 do delovskih protestov. Cankarjevi opisi Otakringa so na realnost oprti impresionistično razpoloženski konstrukti. Pisatelj zmeraj znova piše, da je Otakringa vse sivo, otopelo in brez življenja. Tamkajšnji priseljenci različnih narodnosti se povezujejo ali pa jih povezuje revščina, brezposobnost, bolezen in smrt. V te prostore nikoli ne posije sonce, hiše, ki jih Cankar imenuje letnišnice, so sive, ulice puste in dolge. Povsod je polno prahu, ozračje je težko, zadušljivo od tovarniškega dima, drevesa se sušijo, ljudje bolehajo za jetiko. Tako so opisani tudi predmestni parki in primer takšnega predmestnega parka najdemo v črtici na Golgoto. Cankar se pri opisu tega parka najbolj opira na Hubert Park v Otakringu. Pripovedovalec uvodoma pravi, da nikjer na svetu ni tako žalostnih parkov. Opis parka je razpoloženjsko impresionističen, tudi tukaj, pisatelj pa je zelo občutljiv opazovalec okolja. Neprijetni atmosferski pojavi v parku so obrani v sliko zadušljivega in neznosnega okolja, v katerem umirajo tako ljudje, kakor tudi rastline. Sonce žge, zrak je težek, vroč, pomešan s prahom, prah sedi na listi od dreves. Če citiramo del, drev je nizko, bolehavo, list je obrašeno, klavrno povešeno, mrtvo, celo spomladi. Konec citata. Podoben je opis predmestnega vrta v črtici Koncert na vrtu. Cankarjevi opisi parkov in gostilniških vrtov v dunajskem predmestju ustvarjajo zmeraj neprijetne atmosfere in prav takšna razpoloženja. In kako je z gozdovi? Cankar je gost opisoval kot edini pravi dom za človeka. To je podobno kot Emerson, ki je pisatelj prebiral na začetku svoje literarne poti. Po Emersonu so gozdovi, kako piše v znanem eseju Narava, Božji nasadi, tam biva večna mladost, tam vlada dostojanstvo in svetost, tam je večna lepota in človek je eno z Bogom. Pri Cankarju se v gost zatekajo le iz družbe izločeni posamezniki, ki so v skladu z impresionistično estetiko do skrajnosti senzibilizirali čutno dojemanje stvarnosti. Pri Cankarju je pogosto gost tisti prostor narave, kamo se pripovedovalec ali osebe zatekajo pred različnimi vrstami odtujenosti, ki jo doživljajo doma, v šoli in družbi, kadar želijo biti same, premisliti o svojem bivanskem položaju. Gost je prostrana narava brez zidov,
ne ločuje po socialnem ali družbenem statusu. V njem najde zatočišče Lapec Jernej, Jure iz istoimenske novele, Kure pa tudi Grešnik Lena. V povesti Grešnik Lena razbiramo ekološki in etični vidik narave. Antropomorfizirane rastline, rastline so bratje in sestre, posekane drevesa so pupla, potrjujejo sicer antropocentrično etiko narave, vendar se tudi tukaj ta etika razgrajuje. Lena ni več dvignjen nad naravo, temveč je vključen v njen krogotok, razume njeno govorico, prepoznava raznovrstnost in enakovrednost vseh živih bitij. Skozi njegov notranji monolog sta izražena kritika sekanja gozdov in uničevanje drugih rastlin v gozdu. Tisti, ki seka drevesa, je v njegovih očeh razbojnik, morilec drugih živih bitij in sejalec smrti. Po Katehetovi obsodbi, da bo lajal v samoti in poginil brez tolažbe, se Lena ceteče v gozd, kjer najde zavetje in tolažbo, ki mu je človek odrekal. Sredi gozda je svoboden in enak v različnosti narave. Postane njen del, tam najde se zvočje z drevesi in drugimi, tudi neznatnimi prebivalci gozda. Narava je sicer prežeta z božjo substanco, vendar deluje tudi samostojno na svojim jezikom. Človek tokrat njeni govorici prisluškuje in jo poskuša razumeti. In še za konec. V Cankarjevi pripovedni prozi se narava zapisuje na različne načine. V vlogi simboličnih paralelizmov, impresionističnih razpoloženj, transcendentalna, mestoma je tudi samostojna in dobi vlogo subjekta. Epski subjekt zahaja v gost in postaja eno z njim. Občuduje mogočnost dreves in jim prisluškuje. Van se zateka, kadar mu je podo in kadar je zavržen in izločen iz kulture. Narava pojmuje kot svoj pravi dom. Pri tematizaciji gosta poudarja transcendentalno razumevanje narave in povezanost vsega z vsem. Čeprav Cankar naravo praviloma antropomorfizira, je do človekovega superiornega položaja obenem kritičen. Posamezni opisi parkov, refleksij o sekanju gozdov in uničevanju narave opozarjajo na pisateljevo empatijo do vsega živega in na prebojeno ekološko zavest in mnogo pred nastankom modernih ekoloških gibanj. Hvala lepa. Zdaj mi pa imamo 3 minute za našo radovednost, če želimo biti točni. Torej, me vprašujem, če so med vami kakšni radovedneži, radoznaleži, če imate kakšno vprašanje, če vam je kateri izmed naših prispevkov recimo stimuliral, kako radovednost, kako žvečljivo vprašanje mogoče. Mi smo že preveč izgovorili namreč. Zdaj bi si mi želeli malo odpočiti. No, mogoče bi jaz tako za spodbudo vprašal kolegico Marijo Prijedec, recimo, ki nam je s splošnega vidika recimo orisala recepcijo Ivana Cankarja v italijanskem prostoru, koliko je bila ta recepcija odvisna od politike, namreč prevodna recepcija, in koliko od kulture. In kaj prevladuje pravzaprav, ker v svojem referatu je kolegica Prijevec izpostavlja najpomembnejše točke recimo Cankarjevega prodora na med italijanske bralce, na
italijansko kulturno stran, ne, in vse te točke, vsake 14 let nekaj je bila nekako politično poantirana. Ne. Mislim tu na dramo Idealista, recimo iz leta 1670, mislim na sam Cankarjev, oziroma Susekove regete v Grebot iz leta 1925, ne, mislim tudi na poznejšo recepcijo, recimo Bresanovega prevoda Hljaca Verneja. Vse je nekako bilo politično spodbujeno v določenih konjunkturnih trenutkih, ko je bila politika tisti nosilec, recimo tudi kulturne in literarne spodbude in misli. Ampak je italijanska kultura dovolj receptivna, da premore tudi lastno, ne politično obarvano zanimanje za slovenski svet in za Cankarja? Vsekakor mislim, da je tukaj politika tista, ki je določala, oziroma ki je določala zanimanje za Cankarja. Bez politike so Italijani Cankarja verjetno po mojem ne bi lotili, vsaj ne tako intenzivno. To v 20-ih letih, očitno je bilo takrat, ampak takrat, ko ste zasledili, so prevajali Cankarja Slovenci v italijanščino. Z določenim namenom. No in potem v drugi polovici stoletja tudi politika je odločala. Ampak seveda, kulturnega momenta tudi ne smemo pozabiti. Na zadnje, Italijani, italijanski slavisti v prvi polovici 20. stoletja, recimo naj navedem nekatere, Damiani, Urbani, Carli, Salvini, Cronia in tako dalje, ti ljudje so prevajali Cankarja tudi iz kulturnih interesov, ne samo politično. Oni so bili slavisti, nekateri univerzitetni profesori, vidni kulturniki, nekateri so živeli celo, Salvini recimo je živel nekaj časa celo v Ljubljani. Ampak Cankar jih je zanimal, tudi zato, ker je bil takrat na začetku 20. stoletja profil slavista v Italiji drugačen, kot je danes. Ne? Takrat so bili slavisti, pravzaprav so morali poznati vse slovanske jezike. Koliko so jih v praksi poznali, je drugo vprašanje. Ampak teoretično so brali, so brali. So brali slovensko, hrvaško, srbo, oziroma srbo-hrvaško, rusko, poljsko in tako dalje in prevajali te avtorje tudi iz kulturnih narativov, ne samo političnih, sebe pričamo. Čeprav je bilo med njimi v tistem času dosti fašistov, mogoče fašistov zato, ker so morali biti tudi nekateri fašisti. Če so hoteli recimo poučevati na univerzi, si mora biti upisan v fašistično stranko, ne? Ni šlo drugače. Uprli so se samo najbolj samozavestni in najbolj pogodni. Teh je bilo pa v Italiji zelo, zelo malo, kot povsod po svetu, tudi v Sloveniji. Ja, imamo vprašanje, Cezirjanova Popo. Jaz imam eno vprašanje, rečeno je bilo, da ste vi prevedli... Tako mi nisem razumela, že nas ne. Ja. Rečeno je bilo, da ste vi prevedli Hišo Marije Pomočnice. Ja. To pa radiš ni bilo nič povezano s politiko, ker tega teksta se verjetno ne da politično izrabiti. Ja. Kakšna je pa recepcija tega teksta v Italiji? Naj povem, Hišo Marije Pomočnice je v 30-ih letih prevedel Wolf Giusti. Ampak je ostala nekje v knjižnici ali v Firencah ali v vsej Italiji nekje, poznal je skoraj nihče. Ko sem jo jaz sem jo prevedla na pobudo profesorja Guarninija. In on mi je tudi preskrbel italijanskega založnika v Prodenonu, s katerim je v studiju tezije objavil ta tekst, kar je bila takrat redkost slovenske literature v italijanskem prevodu, so
to slovensko reka vas puno so v glavnem objavljali naše založbe, žal, ne pa italijanske. No, to je pa išlo v italijanskem prevodu, v italijanskem, v italijanski založbi. In torej, kakšen je bil odmev? Malinko ste, ampak nekaj se je pisalo. Nekaj se je pisalo v Pikolu, v časopisu Unita, komunističnem časopisu, to je treba povdaviti, ker so bili bolj senzibilni do slovenske književnosti, ne, levosmerni intelektualci. No, in potem ta prevod, čeprav zdaj sem ga pred kratkim spet prebrala, svoj prevod, in se mi ni zdel, ne vem kako dober, je bil nagrajen. Je bil nagrajen v srednji Italiji, v Toskani, je bil izbran med tremi prevodi iz tuje literature tistega leta, to se pravi 1983. Jaz danes ga ne bi nagradila. Če še kdo? Ja? Glede tega, ko ste rekli, da se neko kritika, da se pripravljajo že tudi besedila za recimo mladino, pa me zanima, če vi s tem kaj ukvarjate, če pripravljate tudi za recimo dijaško, srednješolsko ali osnovnošolsko publiko. In s mislim, da bi tudi učitelji kaj dobili uroke takega, kar tudi o uporabno za nas. Hvala lepa za vprašanje. Jaz kakšnih didaktičnih materijalov še nisem pripravila. Sem pa, kot je bilo povedano, leta 1915 izdala monografijo Ekokritika in literarne upodobitve narave, ker pišemo o razvoju ekokritike in kako se pač z ekokritiškega vidika analizira posamezna besedila v slovenski literaturi. Začela sem tam od slovenskega realizma naprej, od Rjavca kot naravoslovnega pisatelja, pa seveda prek Cankarja, Kosovela nekako in tudi recimo potrča, kako se pač ekološki prostori pojavljajo recimo v socialno-realistični literaturi, tu nekje se končala in upam, da bomo nekako našli tudi na fakulteti neko dovolj volje, da bomo pripravili tudi kakšno didaktično gradivo, razmišljam predvsem o kakšnem izobraževanju recimo za učitelje, kakšnem seminarju v bodoče. Zagotovo, ne, se o Juretu Deteli je bil pa tudi simpozij, ne, ki ga je pripravila kolegica Pavličeva, ne, tako da zagotovo pesništvo je, oziroma poezija narave je kako naloč, ne, tudi žanr zvrst tudi za takšne, za takšne raziskave. No, hvala vam za sodelovanje, za vprašanje, da ne bomo predolgi, lahko se še osebno tudi pomenimo. Čas je torej za slovo od te sekcijske debate in jubilejnega Cankarja. Sreči le začasno slovo, ker se bodo do konca tega Cankarjevega leta kulturni dogodki v poklon največjemu mojstru slovenske besede samo še množili. Tudi tu, v Furlaniji Julijski krajini, med Slovenci na Vitemskem, na Goriškem in na Tržaškem. Na Tržaškem recimo že poteka vrsta pogodb pod skupnim naslovom Cankarjevo leto v Trstu. Tudi Slovenično društvo Trstovica Videm bo imelo recimo cankarjanski ali Cankarjev simpozij decembra, tudi mi na
bivši filozofski fakulteti, sedanjem oddelku za humanistične študije Univerze v Trstu in tudi kolegi prevajalci. Sodelujejo pri obeleženju Cankarja v okviru svetovnih dnev slovenske kulture, literature in jezika, ki jih spodbuja že vrsto let Center za slovenščino kot drugi tuji jezik Univerze v Ljubljani. In vesel sem, da smemo med tovrstne počastitve vrhniškega mojstra zdaj prišteti tudi kongres Združenja društva slavistična društva Slovenije oziroma slavistično društvo Slovenije po zaslugi današnje sekcije jubilejni Cankar, ki jo je oplemenitilo, menim, da izvajanje profesor Marije Pirjeves Vatrnu, profesor dr. Jožice Čeh Steger, če smo se strinjali, tudi moje malenkosti. Cankar je v Trstu predaval med letama 1907 in 1918 sedemkrat. Slavistično društvo Slovenije se je v teh naših krajih mudilo zborovanjem seveda s kongresom v zadnjem času dvakrat v Trstu leta 2007 in zdaj tu v Vidmu. Naj se torej po Cankarjevem vzoru društvo kongresno povrne med Slovence v Italiji vsaj še petkrat. Do tukaj, nasvidenje. Vsem samo vprašanje, ali je res njegovo zadnje javno predavanje bilo tudi v Trstu? Tako? Je bilo njegovo zadnje javno predavanje tudi v Trstu? Ne, v mestnem domu v Ljubljani, v Trstu je bilo pa predavanje v ulici še leta 18, ampak še 18. Očiščenje in pomirjenje za ljudski odr, seveda, no, in tako kot poslastico, mogoče nam bo uspelo poimenovati vsaj recimo bližnji del tiste ulice oziroma neko sosednje stopnišče in opozoriti stablo tudi uradno, da je v tej stavbi v Trstu 1918. in tudi še nekaj prej predaval Ivan Cankar. Takrat boste kot slovenisti in slovisti toplo vabljeni seveda na takšno toponomastično otvoritev. Hvala. Če dovolite, samo še dvoje obvestil. Poglejte, to je nekaj dodatnega gradiva z Inštituta za slovensko kulturo, ki je bilo zdaj priloženo še na mizo in je prosto gradivo za izbiro. Je precej koristnih informacij, lepih brošur, slikovitih, tako da zdaj si lahko tam vzamete. To je ena stvar. Druga pa, tisti, ki ste šele danes prišli na kongres, moram vas še vas obvestiti za jutrišnjo ekskurzijo, da je tistih 52 mest predvidenih bilo zapolnjenih že z uradno prijavo. Ne? Tako da ne bi bilo kakšnih nesporazumov, dodatnih, ne vem kakršnih koli. Torej, enostavno je bilo zapolnjeno že takrat, ko ste se prijavljali. Ne? Hvala lepa. Ja.
Pa ni bil problem, ja, ne, pa nikomu ni problem, ampak nisem mi prej povedal. Ja, se veš, meni se to stokrat zgodi. Tako da, to je previdna, se rekla, malo počakla, jaz pa še tega nisem, to se kar ne bi povega odpovedal. Mislim, da tudi je zna. Vem, ampak veš, kaj, stokrat dobim nekaj, danes ne veš kaj, kaj je s štimi problem, veš, štimi, ne, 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 Ja, veš kaj, jaz sem po moj piča preko moram vnuk še po eno knjigo. Tako da jaz sem po moj parkirala, kaj tam nasproti drame, ali pa vižam kak... Ali pa na šudu. Ali pa tam, če smo, ne? No, potem pa imam tak peš blizu, ne? To je v bistvu vhod Stržaške. No, potem pa ne bi bilo. Vod, veš, sem malce čez vidnje in piše kaj ljubljava. Aha. Tudi, da se slišimo preko knjižku. Dobro, velja. Hvala. Okay, adiós. Ya. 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 Ya.